Verjetno pa se zavedate, ne, da do razrešitve tega problema še dolgo ne bo prišlo, ker dve tretjini v parlamentu bo težko dobiti. Jaz verjamem, da dve tretjine ni mogoče ta trenutek zagotoviti za točno tak tekst, kot je na mizi. Želim pa si, da bi imeli vsi toliko razuma, da bi se usedeli resno skupaj, pristali vsaj na to izhodišče, ki je tudi, kot sem dejal, politična zapuščina doktorja Drnovška in s tem zdejanji dokazali, da so vredni njegove politične zapuščine in da bi se konkretno nekaj dogovorili, da bi ugotovili, kje je možen kompromis, ki pridemo skupaj in da bi to potem potrdili v obliki ustavnega zakona, da se ta stvar na pravičen način že enkrat uredi skladno z enimi modernimi načeli pravne države, tako kot se za Evropsko unijo, posebej pa za državo, ki vodi Evropsko unijo, kot jo Slovenija v tem trenutku, zagotovo tudi spodobi.